Zdaj pa prosim še en velik aplavz za našega nocojšnjega častnega govorca. Na oder vabim doktorja Roberta Goloba, predsednika Vlade Republike Slovenije. Oder je vaš. Spoštovane nominiranke, drage Slovenke, cenjeni gosti. Danes je 8. marec in jaz si bom vseeno dovolil, da še enkrat iskreno čestitam vsem ženskam, ne samo v dvorani in pred televizijskimi zasloni, ampak vsem, ker je mednarodni praznik po celem svetu. Tudi tistim, ki žal niso deležne tega, kar ste lahko vi v Sloveniji. In marsikatera od vas je tudi o tem govorila, tudi danes, in se pridružujem njenim sporočilom. Danes nismo tukaj samo zato, da bi podelili nagrade, ampak predvsem, da se zahvalimo. Da se zahvalimo za to, kar počnete vsak dan, ne samo ob 8. marcu. Da se vam zahvalimo za to, da nas v bistvu opominjate, da brez vas pravega napredka v družbi ne more biti in ga tudi ni. In zato smo vam v resnici hvaležni, čeprav pokažemo nekateri samo ob 8. marcu. Pa ne, v resnici smo hvaležni vsak dan. In jaz zato bi vam rad preželel en iskren aplavz iz vsega srca v tem trenutku. V Sloveniji ste, ženske, zagotovo sila sprememb. Tista sila, ki premika stvari, tako klišejsko se sliši, na boljše, predvsem pa jih premika drugače, kot bi jih premikali moški, če bi ostali sami. In prve znanstvenice, prve pravosodne ministrice, prve predsednice, prve direktorice, vedno je bilo nekaj prvega in vedno se je utirala pot. Nikoli samo zase, vedno v navdih vsem ostalim. In jaz sem ponosen na to, da v tem mandatu je prav v politiki, ker pač prihajam v tem trenutku iz politike, žensk največ. Še nikoli doslej ni bilo ne toliko parlamentark, ne toliko ministric, tudi nismo imeli predsednice države. In na to sem ponosen, kolikor sem lahko prispeval tudi sam, zato, ker vem, da je edino ta pot enakopravnosti, tista pot, ki bo za vse nas in za bodoče generacije najboljša. In naj zaključim z citatom Zofke Kveder. Samo tisti, ki si upajo stopiti iz vrste, lahko spreminjajo svet. In jaz sem vam hvaležen, da si upate, sem vam hvaležen, da premikate meje in da spreminjate svet na boljše. Včasih celo moške. Hvala.